Fantasy. Radio Fantasy. Da smo dobila zdajle kar naenkrat obisko studio in to je skupina Flirt. Rok in Matjaž sta tukaj. Zdravo. Zdravo, zdravo. Dobro jutro. Dobro jutro, za nekatere pa mogoče dobro večer. Ne? Ja, za vas muzikanteri, ne? Ne, jaz sem jutrni človek. Jaz sem ful, Matjaž, ti si jutrni človek, ne? Jaz takoj kakavo dobim, sem jutrni človek. Okay. Prej pa nisem. Matjaž, imaš kavo? Imamo ene taki krasni šački, ne ima se vid. Vid. Nega zlomka radio je gor napisan. Ja, zdaj, Roklej, ja. 25 let, četrt stoletja, hvala za tole slastno čokoladico in to vidim tudi. Čakaj, najprej moš probat, lahko da je posem dreka, veš, ne, se ne veš kakšne. Kaj ste bodo, čakaj. A so celi lešnike notri? Ja. Čakaj, Roko, ne vem, kjer sta dubla, tri so, ene so z lešnike, ene so brez, ene so sam lečne. Kako sta bila pridna, če sta dubla brez lešnikov, pa sta bila poredna. Kar včasih tudi ni narobe pri puncah. Navadna? Ja, jaz imam brez za svega, jaz sem na dieti očitno. Ampak ne boš vevrca. Moja je tudi navadna, tipa, ni nič ter. Ja, prej vem, da so eni dobili rozine, ampak rozine je pa tudi smotna, kaj dobiš pol zobe, veš, tako polna se kot smoka. Bog ne daj rozine. Rok, Lunaček, ti si že od začetka skupine, ko si bil še mulcko, še nisi moteral, ne? Ja, moj glas je danes bolj primeren večernim uram, ne, tako da, ja, mlajši sem bil, 25 let manj, ampak po 25 letih se mi zdi, da je tako, ne, ali dozoriš, ali pa pregoriš, no, jaz upam, da smo dozoreli. Ja, zdaj, ti bi lahko pregoril pri sodelovanju z drugimi glasbeniki, tekstopisci, zraven si pri komadih, mislim, zdaj, ko sva rekla Šuši, zdaj, kje nisi zraven, bo preferti, ko pa če začnemo razlagati. Recimo nisem v volilni kampanji, me nikjer ne boste opazili, recimo tam nisem, ne, tako da hvala. To je ono, Ne, drugače pa tako, drugače sem avtor, ampak v resnici je pa moja glasbena ljubezen pač flirt, ne, jaz tega ne bi menjal za nič drugega na svetu, razen za pač se pravi osebno ljubezen, ne, ampak s fanti smo pravzaprav v zelo, zelo dobri formi smo zadnjič ugotovili, nanka nam še ene 10%, ker pač nekaj časa ni bilo špilov, ampak zdaj nas bo dovolj po celi Sloveniji, tako da, moram pa povedati, evo, zdaj, ena ekskluzivna novica, gledam smo prvič povedali na parih koncih, poleg vseh koncertov, ki bodo tokom poletja, to si lahko pogledate na flirt.net ali pa na naši Facebook strani, bomo konec novembra, 25. novembra, delamo en zelo velik koncert v Ljubljani v 25 letki. Drži, vse. En zelo velik špil, ker nas bo pa dovolj videti po kakih plakatih, ko bo čas za to. Šali, jaz imam polno usta čokolade. Nič kudega. To mislim, da ti noben ne more zameriti. Mislim, javno. Pač enostavno si neuljudna. Ja, žal. Zdaj čokolade ti še ne zameri. To se pa, nekdo bo mogel spukati. Spukat. Spukala je že ona. Tistole mrežice spuca tamle. Paš kaj se puka? Puka se repa, ne? Zdaj ti čokolada se pa ne vem kaj, čokoladuka ali ne, kako se ne znam. Čokoladuka, imamo, evo, za slovenski slovar, ne, križnega jezika, nekaj sesek, ja. To še obstaja, čeprav včasih, ko poslušam ljudi, kako se pogovarjajo, veš, pa tako, ne, poločas rečeš, no, pustimo to. Pustimo, ja. Zdaj, pred časom ste izdali Romeo in Julija. Jaz sem danes vrtel ta staro verzijo, 10 do 9. Nemutirano, ja. Tako, nemutirano, tako. Lansko leto imela dobrih 20 let in, to je pesem, ki pravzaprav živi svoje življenje. Tako, če avtor oziroma band pravilno naredi skladbo, se težko rečeš, kaj to pomeni, da je pravilno, ne? Pesem živi svoje življenje in tako kot otroci, ko enkrat odrastejo pa dočakajo polnoletnost, gre sama živeti nekam v svet. In mi smo že zdavni band, ki igramo predbo lastne skladbe, ker je ta pesem že zdavno v ljudi. Ja, in te stare komadi, veš, ko eni v mojem telesu, to pač ljudje pojejo in je pač to njihovo. In to je pač čisti časovni stroj, ko se ljudje vračajo v mladost, njihovi otroci. Zdaj že otroci hodijo, ne, od naših prvih fenov na koncerte in se derajo na špil. Zdaj, če recimo bilo ful zanimiv, ker sta prišla hčera pa mama, recimo. Ne. Pa moram reči, da mama zelo dobro zgleda, najprej mislil, da sta prijateljce, ne, pa sta bila hčera pa mama. No. Matjaž, zdaj, že dolgo časa praviš je od tega, pa že tudi otroc prihajajo. Ti imaš eno tako, zdaj tole, ne vem, a igračka, tale sint? Baby. Vsi inštrumenti so igračka. Ja. Vem, da si oče, zato sprašujem. Ne? Krat je tudi igračka, pa moja hči, ta starejša, tudi klavir igra, tako da občasno tudi tole uporablja. Malo boš v Matjaž iz benda, boš včera pa šla igrati v bend. Ja, že kot DP tudi igrati meni se ne da. Tako da ja, tole je bolj za namorje, pa tako, ampak čist sluš na menu. Slišni nek osnovna kord, da slišim. Aha. Kaj je to? Ne, recimo cijep. Da jaz pržgem tole. Celo mi grava nekaj, če hoj. A je že cajt za to? Je že cajt, lahko. Ok, Matjaž, geva. Ej, vi je to zanimljivo. Sanjal sem, kako imava podo neba. Zjutraj tja do zvest, zvečer do srca. Štejem, da zaspim,
zaspim. Na blazini ni mehko, ni mehko, ko je ni, se mi zdi, kad če si sam, ti ni lepo, ni lepo. Ajde, da ima en Roman Julija, da ga malo prenovimo. Vse, kar se zmotimo, je playback na robe. Okay. Ne, v bistvu ne. Sama si v sobi, kar povej. Pozno je za mene in za tebe, ti vseeno je. Nisem Romeo, in ti nisi moja Julija. Ostala mi je bluza, pa neke čokolade od punce. Tvoja bluza vonja cimeta. Ajde vsi, ki znate, pa ki ne znate. Nisem Romeo in nisi Julija. Če je kje Bog, ne stopi do z neba. Ma naj jo odkrije in razbije še tvoj del sveta. Ubila si mi del srca. Za vse, ki se zbujate. To je bilo pa zdaj ekstra. Takle aplavz dveh v čas dobiš, ko je Pošiona na špilu. Leta nazaj, ko še ni bilo ljudi. Pa je uno, veš, trički pa... To je bilo to. Okay. Sej ste bili kar v redu, ne? Ja, to je fejst, pa fejst čevle imate. Super. Ja, fajn, le, super. To je bil zdaj tak res mashup. Ej, ja. Pri mashupu bi jaz sam nekaj rada vprašala. Glede na to, da ti si res pri vseh komadih zrave, ne? Jaz se tule trudim prebiti na slovensko glasbeno sceno že zelo dolg časa. Čekaj, zdaj je zelo ugodno. Zdaj, ko manjka moke, ti predlagam, da najši pečeš, recimo, ker je bolj trendy, ne? Ker glasbe je dovolj. No, okej, okay, kaj si gleda, se narediti? Naredili bomo zvezdo iz tebe. A što nam morda, pa bomo naredili lahko zvezdo iz tebe, ampak doma naj čaka žena, sveš, kako je Magnifico. Ja, Magnifico, ne? Magnifico, ja. Bom Magnifico vprašal, če lahko naredimo zvezdo iz tebe. Magnifico ti bo že v startu rekel ne. Ampak to je simpatično, steklene oči brez kave imaš danes. Ono veš, da ima res simpatično steklene učke. Steklene učke so samo dva znaka, ne? Ali da si srčna, imaš iskrice v očih, ali imaš pa dejansko steklene oči. Samo dve varianti. Dej pa prvo. Prvo. Imaš mačka. Nima mačka. Mislim, ima mačko doma. Tisti je tudi ponovadi stekleno zjutraj. A si cat lover bolj kot dog lover? Ne. Imamo boje. Tako da... Enako vredno. Pa se zastopta dejansko. To je meni ful lepo, ko sta moči. A veš, ne živita skupaj, tako da se zastopta. Skupina flert je z nami, samo tako, da veste, vi se lahko v teh mačkah pa psih meta izven etra. Ne, pa se dejansko, ko smo ravno pri družini, ne se, a ni bent res, kako ena družina. Glih prej so z Mažem govorila, kada si poročen štirimi ženami. Nač ni prav, po vse je prav, ne. Kaj pa pravijo doma? Mačke, vsi mi smo bolj želva, smo po 25 let, smo si ti dobro grel. Prav, super. Ninja Turtles, ja. Imate še kakšno vprašanje za ustarele flete? A veš, zanimivo je, ko si pripraviš repertoar, pa sta že vse povedla, ker zdrdrala sta vse od začetka. Lahko še gremo k dnevnemu horoskopu, recimo, ja, ne, no, hiša pravi, levo v drugi hiši, škorpiona in podobne fore. Kaj, zakaj pa ti moj horoskop bereš? A ja, sem si pa vedno želel, ful mi je bilo vedno zanimivo na radih brat te vremenske prognoze, vem je to pač vrtno dolg, če sem pa vno, dej žuje, temne. Ne, v redu. Ne, kako za vreme, da čaki, dej ti glasbeno podlago. Zdaj bom pa, torej, vreme bo. Tako. Zdaj bo pa vreme, zdaj pa jaz ti dam moj mikrofon. Tukaj, le, imaš vreme napisano, lahko si ga po svoje. Kaj to piše Černo? A jaz mislim, da Černo bil piše, nikaj pa skje, nikaj. Ne, ti, a dejansko to preberem, to, kaj piše, to preberem. Ok, lahko? Čekaj, na podlaga se je začel. Vreme napoveduje rok. Dragi poslušalci, vikend bo oblačen in rahlo deževen. Danes zato naužite nekaj sončka in do 18 stopin bo očitno, ne, trenutno zunaj 6 stopin in steklene učke naše drage prijateljice. Evo, krasno. Izkoristite pestro ponudbo pametnih telefonov in naprav. Pobrskajte po spletni trgovini z germobil.si in ujemite najboljše akcije. Z Germobil, svet pametnih naprav. No, vidiš, pa imamo novega vremenarja, tako da če se... Ej, sem glasno pa dober. Pokličite, No, glih sem hodila reči za nočni program. Ne, veš kaj fora? Fora je tem, da jaz sem v osnovi bariton, se pravi, jaz, če normalno govorim, ne vem, če bi bil nek, recimo, normalen glas, bi govoril
s tako barvo. Ne? Ampak, ko govoriš, se ti viša glas. Ne? Jaz sem pa relativno tako hiperaktiven, tako kot Matjaš. In potem sem kvariton. Rok lahko, mislim, več plasten si, zdaj lahko si vremenar, ampak lahko bi bil tudi Station Voice za snemanje elementov. Ne? Poslušate Radio Fantasy. To je to, mislim, to je ono Smoky Boy. Jaz ne vem, kako se je ono Smoky Boy. Vroče, voda. A zdaj pa vemo, zakaj ima steklene učke, ne? Populacija. Sreča, da mikrofoni vse potegne. Populacija. A še tako je igrala, ker si odložil kitar, zato smo še. Mislim, lahko, vse imam Matjaše klaviture. Kaj bi pa lahko odigrali? Dej, čak še eno. Dej. Že glih tleveš, pa kako imamo glih če bom spel tale komate, ker visoke. No, okay. No, da slišmo zdaj še višave. V tvojem obrazu za tvoje del srca moja je roka ustvarjena. V morah in znoju s krvjo v oče še vedno se zbujam sam na tleh. V mojem telesu leži tvoj znak, nekaj dotikov, par napak. V mojem telesu me še boli najbolj ti. V mojem telesu leži tvoj znak, nekaj dotikov, par napak. V mojem telesu me še boli. Sluši, ti si kot na fuzbol tekmi. Ja, lej. Aplavz je ta. Po čokolade. Če čokolado sem pojela, ne mi je. Lahko dimo aplavz, uno, ko ni ljudi. Čak, se pravi, mi zakočamo. Najlepša hvala. Slišiš, kaša. Cool, fajn. Ja, lej. Mislim, pravi ste, flirt pridejo, vletijo in odletijo. To je to. Ja, ja, čaka nas že. Ne leteči avion. A ja, spet letite naprej. Danes imate eno tako... Danes čujemo pravzaprav ta nek promo do prvih praznikov, pa po praznikih imamo še par teh televizijskih oddaj, potem pa delamo špile, tam, za kar smo pravzaprav narejeni. Tam se dejansko znajdemo, tle očitno videti, da se ne znajdemo. No, to pravzaprav nismo še povedali, ne, da je v bistvu tu v sklopu novega singla, ne, kako točno, si kaj? Točno, sem reč, nimamo nov singel, ja, ja, kako si kaj, ki ga verjetno ne bomo zavrteli očitno, vidim, ne, ampak... Ker ne folgam vsega. Ja, ja, kako si kaj je nova pesem, te ja še spomnim. Super, ja, drugače. Mimo grede, pejte si spot pogledat, ker je res smešen. Fora je v tem, da sta dva plastelinko tam noter, lahko povem, da ta cijan striček, ki je modre barve, sta tu čist nov komad. In je fora v tem, da ima, on je cijan, ki mu je ime Ciril. Magda je pa roza barve magenta, ne? To je drugač motion capture, se bo slikica po slikico se slika, ful je dela, zato ker je 15 sličic za eno sekundo. Ne? In je štos o tem, da smo ga pač posneli, moram pa povedati, da Ciril je Dolenc, najljubša pijača cvičak, Magda je pa pol Štarka, pol Primorka. Pa noče povedati, koliko je težka, piše osebni. On pa topi maščobe s cvičkom. Ma pa ne najljubši film od Magda, za roza je Notebook. Oh, a ti ne maraš teh romantičnih, ne? Ne? Ti si bolj kaj horror, thriller? Ne, kaj ba, jaz slučno? Zaspim pre televizijo. A ti zaspiš? Aha, se pa ti nisi za noben film. Ne, okay, mene okay. Pela to kino je potrata dnarjeva tajta. Ja, mislim, če je dober spanec, kaj pa je bolj vrednega, kot dober spanec? A ne? Uh-huh. No, a vidiš? Spanec je pa... Šušita pravga si dobila zdaj, le, tule bo ti kontriral vse skozi, tako da... Ne spanec ne kontriral, jaz se pravzaprav strinjam, da je... Strinjam, ne strinjam se, da je potrata, ker pač plačaš kaj, koliko je karta za kino. Ja, sem, ja, krve še na 6 evrov zim. Ja, če vzameš... Zdaj, kje je 6 evrov? VIP, ne? Kukice, pa... A bi dala zdaj le 6 evrov, da bi lahko spala? No, vidiš, da bi. Se vem, da nočeš odgovoriti, ker si v službi. Mislim, jaz imam kauč tle. Ti si v službi, ne? Viš, ko, ampak ne smemo povedati, da mislim. Problem, da ona je v službi, jaz pa nisem. Jaz sem se prišel zafrkavati, da ona je pa na šihto v resnici. A mene plačajo za to, da se zafrkavam. Ne, pa se, jaz sem plačan, potem, ko se komadi vrtijo. Viš, ko so tle. Okay, super. Okay. Rok in Matjar sta vletela skupina Flirt, zdaj pa konc, veš? Tako, lep pozdrav, radi se imejte ljudje, pridite kdaj na kak naš špil, veseli bomo dobrih ljudi, pa predvsem nehajte zgubljati čas na slabe stvari, ukvarjajte se z dobrimi, ki povzročijo nasmeh. Kako si kaj? Oh, wow. S tem bomo končali. Odlično. Lepo se imejte, radi se imejte. Čau. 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 Radio Fantasy. Radio Fantasy.